Danas vam pokazao kako je biti geolog. Geolog je znanstvenik. Ki proučuje površinu našega planeta. In snovi, iz katerih je stavljena zemlja. In kako se oblikuje in spreminja. Eni geologi preučujejo kamnine, kot bom jaz danes. Pomeni, da se bom umazal. Mineral je naraven. Različni minerali se stavijo kamen. To si kamni črni skrilovči. Del glavne kamnine na našem golovču. Te manjše kamne bi jurjev kameni, to bi uporabili za orožje. Za obrambo pred napadalci. Zanimivo, ne? Geologi si zapisamo vse za snovi. Se pravi, moram izmeriti vse kamne in si zapisati. Tale ima 13 cm. Obožujem te igrače od kozmoza. Danes bom izkopaval minerale. Gremo pred. Kozmos ima sam nezabavne stvari. Pa veliko se lahko naučiš. Tako to izgleda. Nekaj rdečega imam. Kle! Tukaj bom začel. Tukaj, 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 tukaj bom začel. Hej. V navodilih piše, da se umavec potopimo v vodo. Ampak meni je moj način bolj zanimiv. To je zabavno. Brez geologije ne bi mogli graditi hiš. Izkopavati različne minerale in kamne. Eni so celo v telefonu, pa tudi v zobni pasti. Zato je nikoli ne smemo pogoltniti. Eni minerale lahko vidimo samo pod mikroskopom. Ki se že vidi. Kaj se vidi? A ja, ne. Gaj, kar odnes. Še malo. Ali nam nekaj belo? Nekaj belo? Zdaj
Zdaj sem dobil mineral snežni obsidijan. Obsidijan je vulkansko steklo, ki nastane, ko se lava ohladi prehitro. Super ti gre, Drgoč. Kaj bo? Tega sem prejšnjič dobil, tega pa što ide. Gremo na naslednjega. Sem videl, tvoj pa neki rdečo. Tega sem si želela. Rdeči jasper, mineral. Upam, da je res ta. Videl neki rdečka. Malo vode, malo vode. Dej, a mi pokažeš nežno tle v kamero, to rdečo? Nisem točno. Je vse, jaz tudi komaj čakam. Da bom vse bo Jasper. Rdeči jasper je mešan z železom. Zato je rdeče barve. Druge barve so bolj redke. In zato stanejo več denarja. Je boljši. Sam malo deleč, se ne spet ne pomagam. Eni verjamejo, da moje minerali čarobno moč. Zato iz mineralov delajo nakit. Tretji mineral je bil duplikat.